ogljikovom dioksidu alkani. O tej temi pa si bomo pogledali alkane in pa tudi cikloalkane. Splošno alkanih, alkani so nasičeni ogljikovodiki, kar pomeni, da so atomi ogljika povezani samo z enojnimi vezmi. Končnica alkanov pa je -an, kar nam že tudi samo ime alkan pove. Vidimo alkan, končnica -an. Smo rekli samo enojne vezi. Poimenovanje. Alkane poimenujemo glede na to, koliko ogljikov vsebujejo. Alkani z enim ogljikom so metani. Če imajo dva ogljika, je to etan, če tri, propan, štirje je butan, pet ogljikov pentan, šest heksan, sedem heptan, osem oktan, devet nonan in pa deset dekan. Te osnovi, glede na to, koliko je ogljikov, dodamo končnico -an, ker gre za alkane. In vidimo sedaj tukaj še ime, racionalno formulo in pa molekulsko formulo. In vidimo, da res metan, ki ima en ogljikov atom, je metan. Če sta dva ogljikova atoma, je to etan, tri je propan, štiri je butan, pet pentan, šest heksan, sedem hektan, osem oktan, devet nonan in pa deset dekan. Pomembno je, da se naučimo te predpone, met, et, prop, glede na to, koliko ogljikov, in pa da vemo, ker gre za alkan, da je to končnica -an. Ko bomo govorili o alkenih in pa alkinih, bodo pa tam samo različne tele končnice. Zato je zelo pomembno, da se naučimo vsa poimenovanja od 1 do 10, ker nas bo to še nekaj časa spremljalo. Pa sedaj tukaj nekaj primerov. Če je, smo rekli, en ogljikov atom, je to metan. Tukaj imamo dva ogljikova atoma, ki sta vezana z enojno vezjo. Ker je enojna vez, vemo, da gre za alkan. Ker sta dva ogljika, je to etan. Tukaj ponovno samo enojne vezi. Trije ogljiki, propan. Ponovno spet samo enojne vezi, kar nam pove, da bo šlo za alkan, ki ima končnico -an. Ker so štirje ogljiki, je to butan. Tukaj si date lahko na pavzo in še povadite, da še ta imena povadite in pa da res vidite, koliko ogljikov, strukturne formule, racionalne in pa spet molekulske formule. Ogljikove in pa vodikove atome lahko tudi izračunamo iz splošne formule alkanov. In sicer splošna formula alkanov je CnH2+2. In ta črka n je neko število. Naprimer pri primeru 1, koliko vodikov ima alkan, ki ima 6 ogljikov. Imamo nek alkan, ki ima 6 ogljikov, zanimajo nas vodiki. In glede na to, da je tole splošna formula, vidimo, da vodike izračunamo iz tega. Gre za 2+2, je koliko? In n je tole število 6. Vidimo, število ogljikov je črka n. Zato je 2+6+2, je 2+6=12+2=14. In če pogledamo tukaj, če to drži, 1, 2, 3, 4, 5, 6 ogljikov, je tudi 14 ogljikov. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14. Zato gre res za ogljikovodik, ki ima 6 ogljikov in zračunali smo pravilno 14 vodikov. Kaj pa, če imamo primer, da ima nek alkan 10 vodikov, koliko ima potem ogljikov, torej nek alkan ima 10 vodikov, ne vemo pa, koliko je ogljikov. Za izračun vodikov je ta formula 10, ker jih imamo 10, je 2+n+2, in moramo izračunati, koliko je n. Kaj naredimo? Od 10 odštejemo 2, ker smo +2 prestavili čez značaj, spremeni predznak in je -2, in je še vedno tukaj 2+n. In vidimo, da 8 je enako 2+n. Koliko krat 2 je 8, torej 8, ko delimo z 2,
In je to 4. Tako smo dobili odgovor, koliko ogljikov ima nek alkan, 4 ogljiki in pa 10 vodikov. Ta splošna formula nam je lahko res v pomoč pri samem izračunu. Potem pa si pogledamo še razvejene alkane. Kaj so sedaj razvejeni alkani? To so tisti, ki imajo na glavni verigi vezano alkilno skupino. Alkilna skupina je tista, ki ima en vodikov atom manj. In pa končnica ima il. Spet nam že samo alkil, samo ime, pove, da bo končnica il. Alkilna skupina il. Tako kot prej alkan, končnica an, to je sedaj il. Naprimer metan. Metan je ogljikovodik z enim z atomom. In povedali smo, da ogljiki tvorijo 4 vezi, zato ima takole 4 vodike. Njegova ta alkilna skupina pa smo rekli brez z enega vodika manj, ne? Zdaj je CH3. In ima tukaj to prosto vez, s katero se bo vezal na glavno verigo. In ker je spet samo en ogljik, je to metil, končnica il. Etan je iz 2 ogljikov in ima 6 vodikov, ne? Alkilna skupina pa ima, če poštejemo 2 plus 3 je 5 vodikov, ima, vidimo spet, en vodik manj, ker se bo s to vezjo vezal na glavno verigo in ker gre za alkilno skupino, je končnica il. Samo te končnice smo pazljivi na njih. Kako pa sedaj poimenujemo razvejene alkane? Gremo po 3 stopnjah. Najprej uštevilčimo verigo. Tukaj je že uštevilčeno, ampak jo bom še enkrat. Uštevilčimo verigo. To pomeni, da uštevilčimo vse ogljikove atome, ki so v tej glavni verigi, ki je najdaljša. In ta glavna veriga nam da osnovo imena, ker je 1, 2, 3, 4, 5 ogljikovih atomov, gre za pentan. Potem zapišemo pozicijsko število, torej pogledamo, kam, na kateri ogljik je nekaj vezano. In vidimo, da tukaj na drugi ogljik je nekaj vezano na njega. Zato je ta številka 2 pozicijsko število in zapišemo pozicijsko število. Potem pa še pogledamo, kaj je sedaj vezano na tem drugem ogljiku. In vidimo, da gre za nek del, ki ima en ogljik in pa nima sedaj CH4, da bi šlo za metan, ampak ima en vodik manj. Zato je končnica il, ker gre za alkilno skupino. In ker je samo en ogljik, je to metil. In je celotno ime 2-metilpentan. Poglejmo še nekaj primerov. Aha, še pozor. V katero smer številčimo glavno verigo? Pomembno je, da je tista, kamor vežemo mi sedaj, kjer je neka skupina vezana, mora imeti čim manjše pozicijsko število. Ne? Mi bi lahko to glavno verigo označevali tudi iz te strani in bi dali 1, 2, 3, 4, 5 in bi pač vedeli, ok, gre za pentan. Pozicijsko število bi rekli tukaj, da bi bilo 4, pa gor je vezan metil. Ampak ne bi bilo pravilno, ker je pomembno, da ima moči manjše pozicijsko število v imenu. Tako da tukaj bi bilo vredno, ker smo dali niže pozicijsko število, ker smo označili iz te strani. To pa ni pravilno, ker je preveliko, ne? Ali bi zdaj izbrali označevanje iz te strani sam ali pa iz te strani sam. Izberemo iz te strani, ker bo pozicijsko število 2 manjše kot pa 4. Še nekaj primerov. Ponovno smo rekli, označimo glavno verigo. In smo pač pazljivi, s katere strani štejemo. Ne? Če gremo iz leve proti desni, bo tak 1, 2, 3, 4. Če bi šli pa iz desne proti levi, bilo pa 1, 2, 3. In vidimo, da moramo iz te strani, da bomo imeli res 1, 2, 3, 4. Da bo pozicijsko število čim manjše. Označili smo sedaj oglike. In ker ima 4 oglike, bo šlo za butan. Končnica Anna, ker smo videli, da so samo enojne vezi. Potem pogledamo pozicijsko število, vidimo, da na dvojki sta vezane. Pogledamo še kaj, metil, ker je samo en C atom.
In na tako lahko zapišemo, da na dvojki, 2, 2, sta vezana dva metila. Zato napišemo dimetilbutan. Število 2 je di. Pa poglejmo sedaj tu, ponovno označimo 3, 4, 5. Tukaj bi bilo pa vseeno, ne? Ker bi še vedno bilo v vsakem primeru na trojki, ne glede na to, iz katere strani zapišemo. Ker je 5 ogljikov, bo to pentan. In pa na tretjem je neka alkilna skupina. Ta alkilna skupina pa nima samo enega ogljika, ampak dva. Dva, smo rekli, je etan, ampak ker gre za alkilno skupino, je končnica il, zato je to etil, pentan. Kaj pa tu? Tu pa je že malo daljše, imamo pa spet 1, 2, 3, 4, 5. Bo ponovno pentan. Pa poglejmo se, kaj je kam vezano. Na dvojki pa na trojki imamo vezano stvari. Na dvojki imamo z enim C-atomom, bo to metil. Na trojki pa imamo vezano dva C-atoma, bo šlo za etil. Tukaj bi moglo biti bolj vezano, ampak takole. Zato je to 2-metil-3-etil-pentan. Pa še na hitro cikloalkane. Cikloalkani so prav tako nasičeni ogljikovodiki, imajo enojne vezi med ogljikovimi atomi, kar nam pove tudi tale končnica an. Ogljikovi atomi pa so vezani v obroč, kar nam pove ciklo. Tako da predpona je ciklo, končnica je pa an. Končnica an pove, da je to nasičen ogljikovodik, samo enojne vezi, predpona ciklo pa nam pove, da je cikličen ogljikovodik, da je v obroču. In tukaj sta dva primera. Imamo, če preštejemo, 1, 2, 3 ogljike. Zato bo to propan, ker so same enojne vezi. In pa, ker je v obroču, je to ciklopropan. Kaj pa tu? Tu pa imamo 1, 2, 3, 4 ogljike. In vidimo, ponovno so samo enojne vezi. Zato bo nasičen ogljikovodik, ki ima končnico an, je to butan. Ker so v obroču zapisani ogljiki, pa je bo to ciklobutan. Pa mogoče še narišemo ciklopentan. Ok, pent nam pove, da je bo 5, ciklo nam pove, da bo v obroču. Tako da jih lahko takole narišemo v obroču. In pa končnica an nam pove, da so samo enojne vezi. Pa, ker smo rekli, da ogljik tvori 4 vezi, moramo dodati še vodike. Ta ogljik ima 1, 2, on je še tukaj le 4, ta že ima 2 vezi, še rabi 2, ta ogljik še ima tudi 2 vezi, še rabi 2 vodika, še 2 in pa takole. In smo narisali res ciklopentan. Kaj pa tu? Preverimo, vse vezi so enojne. Zato bo šlo za nek cikloalkan, ne? In če preštejemo 1, 2, 3, 4, 5, 6, bo to butan. Pa ker so v obroču, bo predpona ciklo. Ciklobutan. Tudi tukaj lahko mi vežemo gor alkilne skupine, ki so vezane na glavni obroč. Začnemo pri cikličnih ogljikovodikih pa šteti tam, kjer je nekaj vezano, spet, da bo pozicijsko število čim manjše. In vidimo, obroč bo iz 4 ogljikov. Vse vezi so tukaj enojne, zato bo to nek ciklobutan. Ciklo, kar smo rekli, ker imamo obroč, 4 vodiki, butan pa, ker so samo enojne vezi. Pa potem še zapišemo, kaj je nekam vezano. Torej na enki, pa dvojki imamo vezana dva metila, zato je to 1, 2, di, metil, ciklobutan.
pa če še narišemo ena propir ciklopropan. Najprej narišemo tale ciklopropan. Ciklo spet nam pove, da bo obroč, propan pa samo enojne vezi. Pa pet, da bojo trije ogljiki. Pa na enki bo pa še neki propil. Tako da tukaj recimo, da bo to ena, bo pa še nekaj vezano. Mi pa lahko najprej, preden narišemo ta ena propil, še zapišemo vse vodike. Tale rabi še dva, tale tudi dva, da bo imel štiri, ta pa enega, ker ima ena, dva, tri, štiri. Zdaj pa še ta propil. Propil pa nam pove, da bojo spet, vidimo, trije, ne, ogljiki, ker smo dodali končnico -ila, propil, tu pa je propan, ne, in vemo, neki trije ogljiki bodo. In vidimo, da je ta alkilna skupina sedaj propil. Okej, to je to. Tukaj tudi za vajo še rešujte v delovnem zvezku.